Pozdravljeni, sem Robi iz Music Maxa. Danes vam bomo predstavili ritme na klaviaturah Casio. Klaviature Casio ob izvrstnih zvokih premorajo tudi vgrajene ritme, ki omogočajo, da lahko z vami zaigra celotna glasbena skupina. Vgrajeni ritmi pokrivajo večinoma glasbenih zvrsti z celotnega sveta. Med njimi najdemo pop ritme, rock ritme, latino, etno ritme in še marsikaj več. Ritme, ki jih boste slišali, prav tako najdete popolnoma enake na modelu CTX-3000 in na modelih CTX-700 in 800. Takole pa čas je, da tudi slišimo kaj od tega. Vse modele Casio CTX najdete na spletni strani www.musicmax.si in seveda v naših prodajalnah Ljubljani, Celju in Mariboru.